Ta dva lepotca, nova delovna stroja na tržišču, bosta vsekakor zelo zanimiva za vse tiste, ki se ukvarjate s kmetijstvom. Bila sta predstavljena že na sejmu v Gornji Radgoni in pred dvema letoma tudi v Minhnu. No, računamo pa resno, da bo naša proizvodna stekla in seveda, da bomo prve kupce razveselili za novimi traktorji že v mesecu februarju oziroma pred začetkom sezone. Agromehanika so domač proizvajalec. Gre za traktor skonstruiran na domačih tleh. Sicer pa jih agromehanika izvaža po celotni Evropi in tudi po celem svetu. Najdel, kar smo ga zdaj izvozili, je to Avstralija. No, zdaj se pričakuje tudi izvoz v Gano. Pravkar smo imeli v firmi tudi njihove serviserje, ki so se izobraževali na področju serviciranja traktorja. Mi pa seveda imamo močen izziv in seveda tudi velik, da v tem roku, ko sem rekel, da traktor ponudimo našim kupcem. Po izgledu, zunanjosti in konstrukciji, notranjosti je povsem sodoben. Mislim, da je traktor v konceptu tak, kot so vsi sodobni traktori, ne samo po izgledu, po robustnosti, ki je na njemu vidna, ampak tudi po vseh tehničnih in seveda funkcijskih zadevah. Pomembno je omeniti, da ima reverzibilen volan. Kar pomeni, da je volan obračljiv na ploščadi in se volan in sedež zamenjata v parih sekundah, recimo 15 sekundah. To je pa pomembno zaradi težišča traktora, ker traktor takrat, ko se zamenja volan, ima lahko tudi kardan in sprednjo hidravliko zadaj in seveda se težišče razporedi primerno na sprednja in zadnja kolesa. To pomeni, da je 50% teže na sprednjih kolesih, 50% na zadnjih kolesih. In kot takšen je izredno primeren tudi za strme terene oziroma za hribovite kmetije. Prav za slovenske razmere. Za naše kmetovalce in lastnike večjih ali manjših kmetij je to odlična rešitev. Tukaj pred nama sta dva traktorja te serije. Ne? No, na enem vidite, da je malo ožja izvedba, no, tega bodo s pridom uporabljali tudi vinogradniki, kmetje, ki imajo tudi, se ukvarjajo z gozdarstvom, potem manjši kmetje in seveda tudi sadjarji in tako naprej. V glavnem je traktor bolj klasičen, kar se tega tiče. Ne? Se pravi, da in za živinorejo in za gozdarstvo in seveda za ostale dejavnosti, tudi za komunalo, ampak ni toliko specialen kot ta naslednji traktor. Naslednji sodobno oblikovan traktor je AGT 1060. Njegova širina je 1 m in 90 cm, kar mu omogoča izredno dobro delovanje na izredno strmih pobočjih. Praktično se ne prevrne, možni so zdrsi. No in s to širino smo dosegli, da je v funkcijski uporabi za košnjo v strminah, za obračanje, skratka za spravilo sena. Ne? Odlikuje ta ga velika ekonomičnost in zelo široke gume. Na njega se lahko pripnejo te čelne kosilnice, zato ker ima revizibilen volan tudi do 2,30 m širine. Na sejmu v Komendi smo si oba lepotca lahko ogledali od blizu. Pri razvoju jih je vodila slovenska raznolikost kmetijskega tržišča, manjših in večjih kmetovalcev, sadjarjev, vinogradnikov in raznolikost slovenskega terena, zemlje. Iz tega naslova smo skušali se prilagoditi in narediti takšen traktor, ki bo lahko obsegal, rekel, tudi to manjšo strukturo teh kmetov, ki ga uporabljajo za te namene, kot sem omenil. Vinogradništvo, sadjarstvo, nasplošno za kmetovanje, predvsem pa so zelo, zelo uporabni v hribovitem terenu. Specifika delovanja mu na trgu določa višjo ceno. Širša izvedba je namenjena predvsem košnji, obračanju, spravilu sena in drugim podobnim dejavnostim. Za ožjo izvedbo se bodo odločili predvsem vinogradniki, sadjarji in kmetovalci na manjših kmetijah. Inovativni pristopi pri naših inženirjih in seveda tudi pri tistih, ki smo v prodaji, so bili zelo prisotni prav pri tej novi seriji. Na kar smo posebej ponosni je ta revizibilnost, ki je bila sicer že prej, na teh ostalih traktorjih, vendar je tukaj nek zelo izboljšana. Ne? To pomeni, da se vse te stopalke, ki so za hitrost oziroma za plin, za slopko in za zavore, se vse prenašajo za to vrtljivo ploščadje okoli. Ne? Tako da nimaš dvojnih komand. Ne? Poleg tega smo popravili tudi te hidravlične elemente, da so bolj ergonomski.
Veliko smo tudi naredili na tem elektrohidravličnem vklapljanju. Na vse omenjeno so zelo ponosni in nova traktorja zaradi tega lahko postavijo ob bok vsem modelom sodobnejših delovnih strojev. Na svojih kmetijah boste nova modela lahko preizkusili že od začetka naslednje pomladi. Referenc agromehaniki pri nas in v tujini ne zmanjka, vsekakor pa v prihodnosti upajo še na številne inovacije.